skupini uspešen prvi štart, rekorderka Slovenije za mlajše mladinke, sicer Manca Šepetavc, Mas Ljubljana v Pordenone, je to tekla pred 4 leti. V drugi skupini pa najhitrejša na četrti progi, Nika Glojnarič, njen rezultat pa 14.31. Še štart finalnega teka deklet na 100 metrov z ovirami, katera bo zmagovalka tej zahtevni disciplini, še nekaj metrov imajo do cilja, ali bo to domačinka Maja Vedrač ali pa Nika Glojnarič. Finiš bo odločal 14 sekund in 13 stotink, pa rezultat zmagovalke.